Tale oddaja je posebna, ne samo zato, ker jo lahko spremljate prek interneta, televizije, radija, ampak tudi zaradi tega, ker vsi, ki ste zunaj, ki niste tukaj le notri, lahko definirate, kaj bo sledilo naprej. Če pokličete 08-013-01, si lahko zaželite enostavno glasbeno željo. Enostavno, seveda, od tabujev, da smo si najasno. 08-013-01, pokličete in tabujevci vam igrajo na zahtevo. Ok, opa, imamo že enega na liniji. 08-013-01, Grega je na liniji. Halo, se slišimo? Ja, živa. Ne nas ubit. Grega, pozdravljen, odkud kličeš? Ljubljane. Ljubljana, fan tabujev. Ja, moram reči, že kar nekaj časa spremljam, no, tako so mi prav cool. In kjer je tvoj najbolj umiljen komad? Jaz sem bolj za funk, no, kakšen Divje bi pa šel. Divje smo, prav slišali. Najprej bi pa skratko vse pozdravil, vidim, da se imate fajn, no. Škoda, ok, hvala. Bi pa rekel, da bude tam, no, da še kakšen tak funk komad, kakor je Divje, no, da bi zihar še kakšnega tazga naredil, no. Če prav razumemo, se pravi, ti bi imel glasbeno željo Divje in na novi plati najbolj še kaj tazga, kot je Divje. Točno tako. Ok. Hvala, Grega. Hvala, Grega. Čau. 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 Zdaj veste, kaj sledi. Mamo Divje. Mamo Divje. Pa bomo naredili Divje, ne? Slušaj, Divje, ljubi me pri mestu, Divje,
Racman nam ploska.